Skupno polaganje vencev na spomenike, padlim in na spominsko obeležje je na Tržaškem ustaljena praksa, pri kateri sodelujejo vse občine od Devina na Brežine do Mil. Vence so polagali župani Igor Gabrovec, Monika Hrovatin, Tanja Kosmina in Sandi Klun v imenu občin Devin na Brežina, Zgonik, Repentabor in Dolina. Tržaško občino je zastopal odbornik Everest Bertoli, milsko pa Alessandra Orlando. Jaz mislim, da je zelo pomembno, da se vsi skupaj izberemo, ne glede na teritorijalno pripadnost in tudi ne na politično, da se kot predstavniki naših skupnosti zberemo pred spomeniki na vse padle minulih vojn. Na dveh spomenikih so delegacijo pričakali tudi osnovnošolski otroci in otroci iz vrtca. Najprej je to bilo na osrednjem trgu Zgoniku. Smo povabili tudi otroke, da se pridružijo, da vidijo, da smo združeni vsi župani naše bivše pokrajine in da v preteklosti dobimo sporočilo za prihodnost, to je, da moramo živeti v miru. Sledilo je polaganje vencev na Colu. Tam so s pesmijo in recitacijami prav tako nastopili domači otroci. Pred spomenik so prinesli tudi cvetice. Res lepo presenečenje, ki je razveselilo ne samo mene, našo skupnost, ampak tudi župane, ki so danes tukaj. Vsi skupaj smo se poklonili našim padlim, tistim, ki so darovali svoje življenje za boljši jutri. Delegacija je nato obiskala obeležja v občini Trst. Vence so položili pred Opensko brezno, nato so se odpravili na strelišče na Pikelc, kjer so padle žrtve drugega procesa posebnega fašističnega sodišča leta 1941 in pred spomenik 71. talcem, ki so jih nacifašisti ustrelili leta 1944. Bazovici so najprej obiskali Šoht, nato so se podali še na Bazovsko gmajno, kjer so septembra 1930 padli štirje bazoviški junaki. V Rižarni so se župani in odborniki poklonili še vsem deportirancem, ki so v tem taborišču umrli. Polaganje vencev se je sklenilo nato še v Dolini in Miljah. V tem trenutku ni razlik med nami. Pogledamo se v oči, pogledamo spomenike in molče se spomnimo na tiste, ki so darovali največ, kar so imeli, se pravi življenje. Če gledamo, kaj se okoli nas dogaja in mislim sedaj na trenutno stanje na Bližnjem vzhodu, je še toliko bolj pomembno, da gojimo spomin. Ni spomin vezan na določene datume, ampak vsak dan se moramo spominjati ljudi, ki so pač žrtvovali svoje življenja.